Ja, zanimivo, no. Moram drugega nač reči. Ok, pa pa pojmo prav na kmetijo. Mojca, ti si šla ven po 3 tednih, ne? Aleksandar, ti si zdržal še malo dlje, ne? 7. A sta pričakvala više od uvrstitve? Jaz bi sem po 3 tednih, ker sem na noter, jaz bi lahko ostala dlje, če bi želela, ker sem predala dvoboj in bi sem sama želela zapustiti kmetijo. Uh-huh. Predvsem zaradi psihičnega pritiska na me. Uh-huh. Tako da, ne, za me je bilo že, že to, da sem bila izbrana, da sem prišla v ta ozek izbor in da sem bila del tega resničnostnega šova, je za me to ena zmaga. No. Uh-huh. Tako da nisem nič razočarana, da bi, ker sem tako hitro zapustila. No. Uh-huh. Aleksandar? Bi jaz svetil, sem, sem pričakoval malo drugo šolo, ne, da sem prišel na kmetijo. In uh-huh. Jaz tudi no, približno me tam kolegi rekli, oni že, že gledali lansko kmetijo, ne, da tam bo veliko kreganje. Ne, in to pa res kamera pokaže tebe kot človeka. Ne, in tukaj bodo gledali celo Slovenijo. Ne, uh-huh. In, če ti igraš, ne, igralec, ne, ni to Amerika, ne, da bi igral. Yeah. In moraš pokazati, kak si, ne. In yeah. Moraš pokazati svoje pravo naravo, ne. Yeah. In mene spoh ne žal, da sem šel, ne, in da sem, ne vem, jaz nekako, kak ponosno, ne, na to, da jaz prišel, isto sem prišel, isto sem šel, ne. Mm-hmm. Pa vzal za сувенир хлопцу, и да знам смешка му помахал рока и шел, не. Yeah. И бе се викал, а оттуди за мен я сам, сам змагал. За се, я. Я се вдържал, па не спременим. Mm-hmm. И на една година похвалял. Fino. Кай па би наредила в примеру, да би била право еден измед вайо, змагавалца, 50 тисяч евро е била главна награда, не? То е кър неки динария, kaj bi pa s tem denarjem, ste kdaj razmišljali o tem, kaj bi počel s tem denarjem? Kaj bi mogoče počel? Je malo bi radilo z Rusom, ne? Ne, jaz v bistvu, jaz sem izredno velika ljubiteljica živali in prva stvar, ki bi jo naredila, bi sigurno bila, da bi donirala nekam en izkupiček te denarne nagrade. Uh-huh. Ostalo pa, ne vem, nisem v bistvu razmišljala tako. Mojca, prav ta tvoja, tvoje ljubiteljstvo do živali, te mogoče bi lahko tudi rekla, da te je to malo gnalo, da, da si se prijavila na kmetijo? Ja, to je bil tudi eden izmed razlogov, zaradi katerega sem se prijavila. V bistvu želela sem biti v stiku z naravo, želela sem biti živalmi, želela sem delati z njimi, čeprav doma sama, oziroma starši moji imajo kmetija, ne? Uh-huh. Ampak vseeno želela sem izkusiti še to pod, za neko nagrado, no? Uh-huh. Da bi pokazala, jaz sem želela predvsem, da pride to delo, pridnost, znanje o kmetiji, da bi prišlo to v sprednje, ampak žal so preplavali oziroma prevladovali odnosi in glavno, to v bistvu niti ni igralo tako velike vloge. Se pravi, kako pa gledate na, točno na to, kar si ti zdaj omenila, resničnostni šovi, govori se, da prav tako, no, sem v prejšnjem intervjuju iz Big Brotherja zasledila, da recimo so situacije nastavljene v šovih. A mi lahko to potrdita ali mi to lahko zanikata? Se pravi, mi lahko potrdita, da producenti oddaje kmetija nastavijo situacije tako, da pride do konfliktov? Ne bi jaz rekel, da pravijo... Ne, da pride do konfliktov. Ne bi jaz rekel, da nastavijo take konflikte, ne. Recimo, ne vem, delavci po KV, ne, to je samo opozorovalci, ne. Uh-huh. In oni ne smejo z nami sploh komunicirati, ne. Ja, ampak vseeno. Ej, mogoče takrat recimo na intervjujih, ne? Da. Da malo tako... Ampak dobro, to je pač njihovo delo. Oni so reporteri in želijo od nas tekmovalcev
videti, kar se res dogaja, ne? Kakšne so odnosi in vse te stvari. Mislim, s tem podpikanjem, mislim, na nek način... No, recimo varenje, ne? Ja, varenje. Pred dvobojem, ne? Mm-hmm. Bude take vprašanje, tam od špelomočnik. Ja. Da, recimo, vsaki sedi blizu red drugega, ne, povesti, ne, pa take vprašanje, tak malo provokacija. Ja, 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 v bistvu je neka provokacija z njihove strani, da se pokaže ta, da se pokaže, recimo, koliko je človek tudi iskren, ne, ker recimo včasih se govori o nekem človeku samo preko kamere in v bistvu, ko si sam, ne, ja. V areni, te pa špela, v bistvu, vpraša na tak način bolj provokativno, in v bistvu s tem pokažeš, koliko si iskren, če to upaš povedati tudi pred ostalimi in v bistvu temu človeku tudi v obraz, ne. V bistvu v teh, v areni se je večinoma dogajalo to, da so se recimo ljudje zelo veliko krat potuhnili, no. V bistvu niso pokazali tistega pravega obraza kot prej. Kot prej, ja.